Pa daj no, kaj to špilaš? Vej smo pa nej vrtece. Misliš, kaj ven drugo špilate? Še bog. Ej, čakaj, ko že snemo. Zdravo, v današnji oddaji Šola za radovedne. No, če smo že pri glasbe, smo naredili intervju z učiteljem Romanom Sarjašom in naredila ga je Mojca. Zdaj znaš, zakaj si dobila 2 pri slovenščini, kaj si pa prekmursko učala. Joj, sorry, no. Z nami je naš učitelj glasbene vzgoje, Roman Sarjaš. Več o tem, kaj pa dela v prostem času, nam bo povedal on sam. Kaj malo več o vaši skupini Art Music Orchestra? Naša skupina Art Music Orchestra deluje kakšno leto dni. Sedaj pa smo začeli tudi bolj aktivne, tudi izdali en videospot, ki se bomo tudi kasneje lahko ogledali. In seveda delamo normalno naprej, koncertiramo, snemamo nove skladbe, tako naprej. Koliko pa vas je v skupini? V skupini smo uradno 3, in sicer moj brat Goran Sarjaš ter Lukas Raka, kitarist, drugače pa imamo vedno zraven bobnarja, Joško Zadravec, pa tudi tu pa tam se najde kakšna violinistka ali pevka, odvisno pač od potreb koncerta. Kdo se pa je odločil skladiti to skupino? To skupino sem nekako jaz začutil, se pravi, lansko leto. Prej sem seveda pač igral s Tinkaro Kovač, mogoče poslušalci ne vejo, 4 leta, in ko sem zaključil tisto neko obdobje, sem zaželel nekaj svojega začeti delati in tako je nastala ideja pač Art Music, že prej mogoče beseda, potem iz tega še orkestra, in smo se zbrali fantje ter začeli malo pač ustvarjati, muzicirati in enostavno pač nastopati. Ste zelo zadovoljni z sodelovanjem z drugimi člani skupine? Sem zelo zadovoljen, to so mladi fanti, polni nekih novih zaletov, pogona, tako da ustvarjamo res 100 na uro. Kaj pa ste zadovoljni z novim videospotom Metulj? Z novim videospotom sem pa zelo zadovoljen, saj je delal to tudi naš sodelavec Marko Wolf, to moram povedati. In se mi zdi, da je zadevo res naredil vrhunsko, glede na pogoje, ki smo jih imeli. Seveda pravim, gledalci, poslušalci, si boste lahko tudi to ogledali sedaj, ne? Svobodno slavila, preden zaspim, pomislim na tvoje oči in prelep nasmeh, ki spomni me na najine noči. Zmeraj si tu, ko mislih ti božal trenut, nedolžno in nežno se poljubi me v soboj. Sanjal sem, zato zdaj vem, da skrito ljubiš me. Pogled nebo, tam se vse začne. Preden zaspim, pomislim na tvoje oči in prelep nasmeh, ki spomni me na najine noči. Zmeraj si tu, ko mislih ti božal trenut, nedolžno in nežno se poljubi me znovu.
nov dan, živiš kot da sanjaš si. Preden zaspim, pomislim na tvoje oči. Prelep nasmeh, ki spomni me na najine noči. Zmeraj si tu, ko v mislih ti puščam te njo. Nedolžno in nežno se poljubi me slovo. Preden zaspim, pomislim na tvoje oči. In prelep nasmeh, ki spomni me na najine noči. Zmeraj si tu, ko v mislih ti puščam te njo. Nedolžno in nežno se poljubi me v slovo. Napovedujete še kakšne koncerte za naprej? Tako je. Eden izmed glavnih koncertov, seveda tudi danes nastopamo, pa jutri, pa pojutrišnjem, tega je kar dosti, ker zdaj je seveda december. Drugače pa ta velik koncert bi povabil tudi vse gledalce. 21. decembra v novo gledališko dvorano Sejma Mursko Soboto ob 19. uri bodo lahko videli naš koncert, kjer bo tudi gostja Tinkara Kovač, to je pač moja bivša sodelavka, ter rožmarinke, violina, čela, bolj mogoče klasična glasba. En tak res lep glasbeni večer. Fajn, fajn. Ste se kje delali, razen na naši šoli? Sem delal kar nekaj, nisem pač neke po osnovni šoli skakal, to mi je sedaj pač prva neka taka resna služba, drugače pa lani sem učil klavir v Ljubljani in tudi sproti dokončeval, se pravi letos julija sem pa diplomiral iz kompozicije na Akademiji za glasbo in tako se je pač začela mogoče zdaj bolj delovna pot, študentski časi so pa se malo nekako zaključili. Kakšna glasba vam je pa najbolj všeč? Najbolj všeč, čisto odvisno, to je čisto tudi od mojega obdobja. Lahko en čas poslušam kaj bolj na hard, lahko je neki rock. Evanescence mi je bil ful všeč, naprej potem kak Lenny Kravitz. Pride pa obdobje, ko enostavno rabim malo miru, to je lahko kak jazz, tudi kakšna mogoče dobra klasika, klasika. Vsaka klasika meni tudi včasih ne leži, ne moreš ti zdaj biti veseli, pa vedno neko opero poslušati, Drugače pa tudi kakšen balet si rad pogledam. Pravi, ni nekih omejitev, čisto odvisno, od obdobja, časa, želja. Prof je mejla, resno zmej smimo vdaren. Sem že malo pozabila špilati kitaro. No tak, zdaj pa, kako vidite, Tjaša ni ginega, bo išla mi je, šla pa delati anketo za modo. Na kaj pomisliš, ko slišiš besedo moda? Ja, ko si moderno oblečene, pa ko se lepo oblečeš, pa ko si najlepše. Ko si lepo oblečeni, pa ideš na modno revijo, ko si sprobaš oblačila. Ja, no, te nove obleke pa to, pa kako se zdaj ljudje oblačijo pa to. Kaj tebi pomeni biti modern? Ja, ko se dobro oblačiš, pa tako bole to kavbojke, pa kakšno srajco ali pa takšno majico. Za mene je nič. Da se oblačiš moderno. Da se nekdo oblači primerno za svoje leta, da ima stil, da ne pretirava po zimi preveč kratko in poleti predolgo. Se oblečeš daj moderno. Ja, ti da ideš na kakšno poroko ali slavja. Kakšni rojstni dan. Gremo na predstavo ali pa v šolo, ali tudi v cerkev. Kaj si pa oblečeš? Ja, koga znam, ne vem. Lače pa, lover pa neka. Ja, lače pa, jopco pa, kratke rokave pa tam. Za mene je moderno, ko nosim obleke, se fajn oblačen. Kavbojke,
Majicom. Tak. Kaj pa ti? Obleko, španarce, majico. Si bila že kdaj na modni reviji? Ne. Ne, ovo niti ne zanima. Se oblačiš moderno? Pa tak. Ne vem, samo meni se zdi, ko ja. In kdaj se oblačiš moderno? Da ide na kakšen rojstni dan, na kakšno prireditev. In katero jakno ti je tu najbolj všeč? Ja, moja, seveda. No, pa sem že nazaj. No, da pa res ne za takšno malo deco, ali pa tudi za dečke ne, samo na nogomet mislijo. Ja, pa druge teme in itak ne lečejo po glavi. Kaj danes tu sploh počnemo? Kot vidiš, imamo kajakaški simulator in veslamo na suhem. Na približno koliko metrov veslate? Ja, imamo tekmovanje na 200 metrov, tako da se učenci preizkušajo in tekmujejo na 200 metrov na čas. Kdo bo najhitreje prevozil to razdaljo, bo pač zmagal. Kdo ima na naši šoli najboljši čas? Najboljši čas ima Denis Bogdan, ki prav zdaj vesla in to je 47 sekund. Za primerjavo svetovni rekord je okrog 31 sekund. Zakaj pa to počnemo na naši šoli? Ja, na naši šoli smo začeli z tekmovanjem, ker sem jaz tudi kajakaški trener in 3 do 4 dni so bili ti simulatorji na naši šoli, kjer smo izvedli pač tekmovanje od 6. tudi 5. do 9. razreda. Sedaj pa simulatorji grejo na drugo šolo, kjer bodo nadaljevali s tem tekmovanjem. Tekmuje se, kot smo rekli, na 200 metrov in vse je na zaslonu, tako da se časi beležijo na desetinku natančno. Ja, mi imamo klub na Soboški Kamešnici, najdete nas lahko na Facebooku, Kajakanu Team Prekmurje. Tam dobite neke začetne informacije, se oglasite pri meni in se lahko včlanite in začnete z vadbo. Zdaj po zimi treniramo v telovadnici, hodimo plavat, ko je pa dovolj toplo, pa gremo pač na vodo, na Kamešnici in na morje. Danes smo na osnovni šoli 1, kjer poteka šolsko tekmovanje iz nogometa. Ja, na naši šoli je danes bil izveden nogometni turnir, šolski seveda, in sicer smo odigrali prvi sektor, to smo osnovna šola 2, osnovna šola Puconci, osnovna šola Tišina in mi, osnovna šola 1. Naj povem, da tekmujemo v nogometu v 4 sektorjih, 2 sektorja sta na Goričkem in 2 sektorja sta se pravi v ravninskem delu in po 2 ekipi, najboljši iz vsakega sektorja, se boste udeležili medobčinskega prvenstva. Kako se ti vidi tekma? Pa vredi, dobro je, samo mogli bi druge taktike imeti naše šale. Za katero šalo pa navijaš? Ošo 2. Za katero moštvo navijaš? Navijam za moštvo Tišina. Zakaj? Zato, ker sem v bližini Tišine in se mi zdi, da je prav, da navijam za njo. Prvo tekmo smo bili slabe, se nismo bili vigrane, proti koncu smo se pa vigrali pa zmagali obe tekme. Ja, bili smo tehnično boljše, hitrejši, imeli smo več akcij in več strelov na gol. Kakšen gol si dosegal? Gol sem dosegel po krasni podaji Filipe Dore. Golmana sem prestrašil z lažnikom in splasirano žogo poslal žogo v mrežo. Za osnovno šolo 1 Murska Sobota. Ta ekipa je zmagala že 2 tekmi, eno pa sedaj igrajo.
našem sektorju danes smo zmagali mi in sicer smo osvojili 7 točk. Drugo mesto je osvojila osnovna šola Puconci in tretje mesto je osvojila osnovna šola Tišina. Kaj je to? Pujček? Nej, maček. Nej, da ti ne risanje, ne glasba. Zato imam pa rada živali. In zato je naša Anaela napravila intervju, kje že? Veterinarije. Veterinarije, ja. To pa je zdaj maček. Prosim, da poveste, kje se danes nahajamo. Zdaj smo na veterinariji v Murski Soboti, trenutno smo v ambulanti za male živali. Kako pa upravljate poklic veterinarja? Tukaj za male živali delamo v bistvu od 8 do 6 zvečer. K nam pripeljajo bolne živali, živali, ki jih pač preventivno kaj naredimo, cepimo, sterilizacije, upravljamo tudi kirurgijo. Del nas na veterinariji pa naših kolegov pa dela na terenu z velikimi živalmi, se pravi, oziroma z ekonomskimi, z govedi, svinjami, s konji. Bližajo se prazniki in zima. Kako poskrbeti najboljše za našega ljubljenčka? Zdaj prazniki so ena zadeva, to mislim glede teh petard. Predvsem je dobro živali, ki se bojijo petard, zaščititi, nekako jih dati v stanovanje, not, ker zunaj so v stresu, oziroma nekateri jim dajejo pomirila. To so takšna blaga pomirila, ki mislim, da je zelo v redu, da se jim tistih nekaj dni, ko je to najhuje med prazniki, dejansko tem živalim da. Niso pa vse podvržene stresu, ko so pač prazniki in te petarde. Glede zime pa seveda psi so lahko zunaj, razen tisti, ki so res kratkodlaki, jih je mogoče v močnem mrazu boljše dati v kako garažo ali nek prostor, da niso glih na najhujšem mrazu. Enako mislim tudi za mačke. Lepo je, če se mačka sicer prosto giblje zunaj, ampak mora pa imeti nek prostor, kjer pride na toplo. Ali je to neka izolirana hišica, neka noč so neke blazine, da pride na toplo, lahko vsaj po noči. Kako pa naredite z najdenčki? Najdenčke, ki nam jih pač pripeljajo, dajemo v azil. Zdaj je to odvisno občina, ali gre v naš azil ali v azil v Maribor. Predvsem pa bi povedala, da bi naredili nekaj, da bi teh najdenčkov oziroma potepuških psov bilo čim manj, seveda psice sterilizirate, da ni nezaželenih mladičkov, mačke sterilizirate in pa predvsem, da bi osveščenost ljudi, da se že mlad pes čipira, da ga potem, ko se ta pes zgubi, ni potepuški pes, ampak pač je najdenček, se pravi, lastnika ima in ga ne vemo, čigav je. Če ima ta pes nad 3 mesece star že čip, ni problem, se po registru najde in lastnika pokličemo in pride po psa. V katerem primeru lahko pridemo do vas? Če začnemo od začetka, ko dobite pač mladiča, psa ali mačko domov, se pravi, najprej lahko oglasite, če rabite kakšen nasvet, potem pridete lahko brez živali, že ko treba žival razglistiti v našo lekarno, se pravi pri starosti nekje do 1 meseca je že potrebno prvič žival razglistiti. Potem pa pridete na cepljenje pri 2 mesecih, ponovno pri 3, enako pri mačkah in psih in seveda pri vseh teh preventivnih cepljenjih, ki so potem vsako leto enkrat. Če žival zboli, absolutno pridete kadarkoli je to potrebno, od 8 do 6 smo tukaj, sicer se pa na telefonsko številko najprej pokličete dežurnega in ta pride sem. Delamo od interne tukaj zdravljenja, kirurgije, potem nudimo tudi primerno hrano v lekarni za živali, od dietne do nekaj tudi imamo te splošne hrane.
tudi strižemo pse. Skratka, skoraj vse potrebno, kaj je. Danes smo se tukaj v jedilnici osnovne šole 2 zbrali s posebnim namenom. In sicer, da opravimo tradicionalni slovenski zajtrk, ker je to danes vsesplošna slovenska akcija, ki nam ga je pripravilo Ministrstvo za kmetijstvo v sodelovanju z Ministrstvom za šolstvo in bomo jedli danes tipično slovensko hrano. In da ne bom predolga, vam je že zdaj zaželim dober tek, ampak predno boste začeli, bomo besedo dali gospodu ministru, magistru Dejanu Židanu, ki ima na naši šoli tudi svojo hčerko, ki pa je danes na žalost zbolela. In naj on spregovori nekaj besed v zvezi z današnjo akcijo. Drage učenke, dragi učence, predtem pa sem imel tukaj svojega sina, tako da pred nas vsi hodijo na šolo 2. Kaj je to tradicionalni slovenski zajtrk? To, kar je pred vami, to pogledajte, so včasih jedle vaše babice pa dedeke, mogoče mame in očetje, in še nekaj je, vse, kar je pred vami, izraslo v bližini Murske Sobote. Verjetno so vam vaše tovarišice in tovariši, učiteljice in učitelje povedali tisto, kar je glavno. Otrok, ki ima zjutraj zajtrk, večinoma v šoli dobiva same petke. In tako vam želim dober tek. Kaj za vas sploh pomeni slovenski tradicionalne Bogomila, zdravo, to za mene pomeni, da vsako jutro, preden grem v službo, to je ponavadi zelo zgodaj, ob 5, ob 6, imam zjutraj zajtrk in to je slovenski zajtrk. To je slovenski kruh, slovensko maslo in slovenska marmelada. In zakaj imam slovenski zajtrk? To pa zato, ker če je hrana pridelana tam, kjer živiš, v bližini, takšna hrana je bolj sveža in ker je bolj sveža, je bolj zdrava. Kaj je pa sploh pomen slovenskega? Radi bi tudi že našim otrokom, strašno dosti otrok je v vrtcu in šolah, to je več kot 250 000 otrok, bi radi že njim povedali, da ni vsa hrana enaka, hrana se razlikuje. Ena hrana se pripelje oddaleč, ima dosti konzervansov. Ena hrana, to, kar je tu doma narejeno v Sloveniji, ta hrana je pa sveža in to seveda se moramo pogovoriti z otroci, ker tudi otroci to morate vedeti. Kaj to pomeni? Pomeni, da ni dobro, če imaš samo enkrat na dan kosilo, pa nič drugega. Dobro je, če so vsaj 3 obroki na dan, še boljše, če jih je 5. In pri hrani je edino to potrebno paziti, da je raznovrstna. In seveda čim manj sladkih stvari, pa umetnih stvari, pa kemičnih stvari. Ej, si čula, ko so eni učenci z naše šole sodelovali z Sidarco? Ja. Kako se že to pravi? Adrenalin je naslov. Jaz ne moram več v temi živeti, jaz bi hodil na soncu, jaz bi hotel tebe imeti. Zdaj ne rabam več ostalih stvari, sem še svoje sanje in človeka, kot si ti. Mislim, da sem videl že ogromen lepih slik, a po dvomu sem vase nehal trest mi je kosti. Zdaj počivam na otoku in si zidam gradove, v njih srečo lovim.
dušo, ko me gleda v oči. Sem povabil zraven in še ona to doživi. Preden svoj obraz v solze potopim, za te solze sreče, preden dobrega znorim. Rad bi videl, da še ti greš z nami, skupaj bomo videl, kva pomeni adrenalin. Ker ne verjamem v telo, rad bi te vedel v srce. Jaz ne verjamem v telo, rad bi te vedel v srce. Ker ne verjamem v telo, rad bi te vedel v srce. Jaz ne verjamem v telo, rad bi te vedel, vedel, vedel. Jaz ne verjamem v telo, rad bi te vedel v srce. Ker ne verjamem v telo, rad bi te vedel, vedel, vedel. Jaz ne verjamem v telo, rad bi te vedel v srce. Ker ne verjamem v telo, rad bi te vedel, vedel, vedel. Jaz ne verjamem v telo, rad bi te vedel v srce. Ker ne verjamem v telo, rad bi te vedel, vedel, vedel. Na Mikrofilm festival so tu išli, to je pa intervjuje pa delala z enimi od zmagovalcev Bogomila. Ja, Mikrofilm festival organiziramo zdaj že 4. leto. Organiziramo ga zato, da se nekako predstavi lokalni publiki filmska kultura oziroma razvoj skozi leta filmske kulture. In pomembno nam je, da se pač mladi pridružijo tem festivalu, da vidijo dogajanje na tej kulturni sceni sedme umetnosti in da tudi lokalna skupnost nekako opazi trende v filmski kulturi po Sloveniji, ne? In tudi doma, ne? Ker imamo pa vsako leto tudi prijavljene lokalne filme. Sam pomen je, da se razširja osnovnošolska filmska kultura in da se mladi motivirajo oziroma da mladi do 15 let dobijo motivacijo, da se sami vržejo v to polje in sami delajo filme naprej. Kakšen je pa trend spreminjanja filmov? Ja, letos smo pa opazili kar konkretno mogoče spremembo na področju animiranega filma. Letos je bilo prijavljenih več animiranih filmov kot lani in tudi zmagovalec Mikrofilm festivala je z produkcije Zvix, ki se ukvarjajo z animiranim filmom. Film se imenuje Burekwood in je po mnenju strokovne žirije nekako po teh vseh kriterijih filmske industrije oziroma kakorkoli že najbolj primeren za zmagovalca. Z nami je osnovna šola Opača, ki je zmagovalka Mikrofilm festivala 2011. Nam povejte, kako dolgo je nastajal vaš film? Ja, naš film je z fanti in puncami, s katerimi smo to naredili. Nastajal tam približno 3 šolske ure, nekaj takšnega, ne? Pol smo še pa za montažo porabili kakšnih 3-4 urce, no, nekaj takšnega se skupaj bilo. Što pa je pomagal pri scenariji ali pri tom? Ja, scenarij smo z učenci pri krožku delali skupaj, to bi lahko malo Nejc malo več povedal, pa tudi kako smo snemali, pa malo bojno. Ja, pisali smo tako, vsak je malo, ne? Vsak je idejo dodal.
snemali, pa smo tudi prizor po prizor. No, zdaj pa te ode, tako je že vse gotovo. Ja, končno domov. Ej, čakaj, neko še moramo praviti. Hvala, ko ste si ogledali našo oddajo. Do naslednjega meseca pa adijo. Če ste pa kaj zamudili, pa lahko idete pogledati na spletno stran šolazaradovedne.si. Nama se pa zaži, tako mi di, tako adijo. Adijo.